Eden izmed teh je, da so na vinske sode postavljali jabolka. In sicer so v te jabolke zatikali vejce rožmarina, civke, žajbla in tako naprej. In potem so to postavili na sod. Če se je jabolko lepo posušilo, pomeni, da bo drugo leto dobra letina in da bo vino dobro. Če pa bo zgnilo, se bo morda celo to vino že pokvarilo. Blagoslov in ne krst vina pa se pri nas pojavi šele v drugi polovici prejšnjega stoletja. Na Slovenskem imamo kar celo vinsko monarhijo, bi lahko tem jo rekli. Tukaj citiram profesorja Janeza Bogataja. In sicer tukaj govorimo o kostumiranih škofih, martinih, o vinskih kraljicah in princesah in kraljih, kar pa nima nobene povezave s tradicijo. V bistvu gre za čisto izumljeno tradicijo, tradicija, ki morda še nastaja. Je pa zelo pomembno, kako bomo pretekle tradicije, te, na katere smo pozabili, znali upeljati v sodoben način martinovanja. S pojavom blagoslova vina se martinovanje preseli iz vasi v mesta in iz družinskega okolja v množično organizirano praznovanje, kakršnih je bilo konec tedna, kot ste lahko videli, precej tudi v naših krajih.